Protestiramo našo, glavnem proti vladi, bi bilo rekel. Ne, ker smo vsi nezadovoljni, ne, ker tako se zdaj živi, v Sloveniji se še ni nikoli tako slabo živeli. Ne. In zdaj pa vidimo, kak vodilni delajo. Ne. Madonca take plače, ne, mi imamo plače recimo 500-600 evrov, vodilni pa po par tisoč evro, ne? In to ne bi smelo več tak biti. Ne? Zdaj pa bomo videli, če bo ta shod kaj doprimogo k temu ali ne bo. Upamo, da bo. Proti Šrotu smo zelo tudi. Ja? Bavčarjo, Šroto, Bine, Kordeš, pa to so tajfuni in takuni. In te treba biti, najprej bi treba te pozapreti. Ne? Proti Županu to je kde, no? To je kde, tu proti Županu, to je kde. Ampak on njegovem bratu, vete, bolj. Ampak jaz osebno recimo, vete, men gre Bavčar po moje največ parka društva človek. Jaz sem ga spoštoval, vete, ko je bil prvi notranji minister, ne, sem ga zelo spoštoval, ne. Ampak zdaj, to pa ne gre. Pa Kordeš, Bine Kordeš, ne, Madonca, pa Tovšak, Hilda Tovšak, pa. To bi mogla vlada, gledajte, tole je prav napisan tlele. Gledajte, ne? Sodstvo ne valja, vete. Preko Facebooka prišlo bo več mladih kolegov, se razume. Ja, bolj konkretno proti vladi, proti vsem tistim, ki nam kradejo, proti vsem tistim, ki nimajo več morale, proti tistim, ki bi morali skrbeti za nas, pa delajo ravno kontra. To je tisto bistveno. Zdaj, jaz ne vem točno imeno, ker ne vem vsakogar, ampak večinoma tisti, ki nam vladajo, ker mi ne potrebujemo vladarja, ampak potrebujemo nekoga, ki nam bo pomagal. Dol z vlado, dol z vlado. Ne. Alternativa obstaja, imamo zapisano, če boste malo pogledali po internetu, imamo konkretne predloge, kot recimo, da želimo odstopiti odstopitev vlade in da s parlamentom se odločamo, ne pa z vlado. Protestiramo proti pokvarjeni vladi pa politiki. Da se očisti politika, pa pridejo novi neobremenjeni ljudje. Ja, magari tudi strojka, nas bojo tudi stiskali, pa saj kradli ne bojo. Zadnjih, ne, prejšnje pa. Zaradi tega, ker se malemu človeku dogajajo skos krivice, tajkuni, vlada, vse, pa noben mu nič. Dejansko službe se ne da dobiti, vsi delamo za 500 evrov ali 800, to je zlato pravilo, če že. Drugače pa same nepravice, služb ni, prihodnosti ni. Fertik z vlado, tako ko so naredili to na Danskem ali v Islandiji, so brez vlade, zdaj so pa ena najboljših držav v Evropi, pa so bankrotirali, pa vse pozaprli, te katere so pokradili. Izračun je preprost. Imaš, koliko let si delo za to gnarja, kje imaš potem jahto za 300 jurjev, hišo za milijon, pa tak naprej. Predsedniških se nisem odeležil, zaradi tega, ker je že bilo tako jasno, kdo bo zmagal. Za županskih sem bil, sem mislil, da bo kaj boljši, sicer delal se je, od vseh teh županov, kar je mogoče najboljši, ampak vsi kradejo, to je dejstvo. Protestiram zaradi tega, ker imamo ukradeno deželo. Protestiram tudi za moje otroke, ki so ravno tako ukradeni svoje mladosti. Nimajo možnosti za poslitev in to se mi zdi zelo žalostno v tej deželi.
da ta mesta, ki so zasedena že leta in leta, novi ljudje, kvalificirani ljudje, pa ljudje za srce. Ne bi govoril o socialni državi, brez veze, tako ni več, vemo pa, da vsi zahtevamo. Prvo pa kar je koruptivnost treba ukinati. Pa bi rad povdaril, da narod se sploh ne zaveda, kaj pomeni to koruptivnost. Vsako koruptivno dejanje, od župana do predsednika vlade, nas stane vsako delo 5-krat, a pa 100, 200, 300% dražje. Pazi, ne? Če jaz dam te podkupnino, ne? Pazi, da mezi bi tvoje delo bilo vredno milijon, bo vredno 3 milijone, pa 4. To plačemo vsi mi. Pol drugič, le. Zamaške moramo zbirati, Slovenci, zamaške za invalide. Tako je zamaške zbiramo, za enih par invalidov v Sloveniji, država nima denarja za invalidske vozičke, nima za proteze, nima nič, ne? Še eno, ne? Ja imam. Vse premoženje, ki je bilo na sumljiv način pridobljen, ne? Bi ga jaz kot predsednik vlade, recimo, če bi bil, bi ga vzel nazaj, pa dal nepovratna sredstva podjetnikim, ki plačujejo davke, ki plačujejo delavce, da širijo proizvodnjo in več ljudi zaposlijo. Čisto enostavno. Ves tisti pokraden denar, pa bi dal nepovratna sredstva. Imamo nekaj podjetnikov v državi, ki res skrbijo za svoje delavce, pa plačujejo prispevke, plačujejo vse, ne? In te denar bi jaz potegnil nazaj, pa ga dobesedno podaril